žal drugačno. Bom argumentiral. Pravijo, da so stik prepisali iz nesvojenega sporazuma Drnovšek-Račan iz leta 2001. Potem pa pozabijo povedati, da v 4. členu tega sporazuma piše stik teritorijalnega morja Republike Slovenije z odprtim morjem in stik teritorijalnega morja Hrvaške z Italijo. E kaj se je zgodilo zdaj z teritorijalnim morjem? To je bistveno drugače kot samo besedica stik. Če pogledamo našo belo knjigo, ki pomeni velik zalogaj morebitnega memoranduma oziroma našega tožbenega zahtevka, ki ga bomo vložili, upam, da ne, pred arbitražo, da ugotovimo, da ne uporablja besedice stik, ampak teritorijalni izhod. Če pogledamo konvencijo o pravu morja iz leta 82, ki bi jo lahko poimenovali kot neke vrste pomorska biblija, ne uporablja besedice stik. In če pogledamo tudi sodno prakso, lahko ugotovimo, da nikoli meddržavno sodišče ni uporabilo te besede, torej junction, v povezavi z teritorijalnim dostopom ali izhodom, ampak kvečemo v nekaterih primerih, ko je šlo za stičišče ali dotikališče različnih točk. In potem seveda, če tudi temu ne verjamemo, če pogledamo sumljivo enostransko izjavo Hrvaške, sumljivo zato, ker je bodisi laž, ali pa je nastala v sodelovanju z našo vlado oziroma predsednikom vlade, in če beremo izjave mednarodno uglednega hrvaškega pravnika, profesorja Vukasa, ki bo najverjetnejši hrvaški arbiter, potem seveda se lahko pa samo še zjokamo. Kajti in iz ene izjave in iz izjav profesorja Vukasa izhaja, kako zadovoljni so lahko Hrvatije, ker so besedno zvezo teritorijalni dostop oziroma izhod nadomestili s stikom, ki bo Sloveniji, citiram profesorja Vukasa, v najboljšem primeru dala neke vrste, tranzitni ali neškodljivi prehod do odprtega morja. To so dejstva, ki se jih da dokumentirati z mnogimi dokumenti, članki in internetnimi obvestili, pa seveda tudi intervjuji. Moj četrti pomislek se nanaša na toliko krat omenjene štiri latinske besede ex aequo et bono. Zakaj poudarjam latinske besede? Zato, ker se teh latinskih besed, pač pravo, žal ne da opisati drugače. Seveda vključujejo dobro sosedske odnose, pa zgodovinske in druge posebne okoliščine, pa še bi lahko naštevali tudi pravičnost. Ampak ex aequo et bono je več in zato je pač to načelo napisano v latinščini, v statutu meddržavnega sodišča v Hagu. Zato je v latinščini napisano v prej omenjeni konvenciji o pravu morja in še v nekaterih mednarodnih sporazumih. Drži trditev, da ga meddržavno sodišče v praksi nikoli ni uporabilo. Pa ne po svoji krivi, zato ker pač stranke niso za to dogovorile. Ampak drži pa tudi to, da se bo uporabljale druge arbitraže. Recimo v trgovinskih sporih med gospodarskimi subjekti. In ta sodna praksa, ki jo je možno analogno uporabiti tudi za naš problem, lepo kaže, da so bile arbitraže v takšnih primerih bolj kreativne. Niso se držale mednarodnega prava kot pijan splota, ampak so uporabile recimo poslovno prakso med dvema subjektoma, uporabile so standardizirane pogodbe, običaje, uzance, vse to, rešen, kako pomembno pri nam, da lahko dokažemo celovitost Piranskega zaliva in seveda tradicionalni izhod na odprto morje. Najbolj preprosto bi mogoče lahko primerjali sodnika in zdravnika, glede na to, ali uporabljata alternativne metode ali ne. Predstavljajte si sodnika ali arbitra, ki odloča samo po načelih mednarodnega prava. Takšnega arbitra bi lahko primerjali z zdravnikom, ki zdravi recimo najhujšo bolezen, raka, samo s klasičnimi medicinskimi metodami. Torej kemoterapijo, operacijo, kirurškim posegom, zdravili in tako naprej. Če arbitru omogočamo, da reši problem po načelu ex aequo et bono, je tako, kot da zdravniku, ki ima medicinsko fakulteto, poudarjam, omogočimo, da se loti homeopatskih metod, torej tudi drugih dodatnih metod.
Zdaj seveda pa preprosto retorično vprašanje. V katerem primeru bo zdravnik bolj uspešen? Da bo uporabil klasično medicino in homeopatijo, ali samo klasično medicino. Popolnoma ista situacija je tudi pri arbitraži oziroma pri načelu ex aequo et mora. Naslednji moj peti pomislek je v nedolžni, tako samoumevni določbi arbitražnega sporazuma, da boste morali obe državi v 6 mesecih ukreniti vse potrebno, da to določbo uresničite v praksi, da sprejmete določeno zakonodajo in da jo pač, kot rečemo, po pravu implementirate. Jaz se spomnim izjave bivšega predsednika države Hrvaške, gospoda Mesića, ki je rekel takole pompozno, da Hrvaški sabor nikoli ne bo potrdil arbitražno odločbo, ki bo krivična do Hrvaške. Ja, kaj pa se s tem? Medtem seveda bo Hrvaška že mirna v Evropski uniji, mi se bomo odpovedali vsem pogajalskim žezlom, ki jih imamo, potem bojo pa presojali, ali je arbitražna odločba v Evropski uniji. In mimo grede, tisti argument, da imamo potem možnost izpodbijati arbitražno odločbo pred Hagom, je za deset povečen. Milo rečeno, ni možno. Arbitražni sporazum nič ne pravi v tem, sklicuje se na posebna arbitražna pravila, ki tega ne omogočajo. In tudi sodna praksa oziroma arbitražna kaže, da je to možno samo v izjemnih primerih, kadar gre za najhujše kršitve postopka, pa to bi mogoče še bilo možno trditi, ampak drugi pogoj je, da to izrecno piše v arbitražnem sporazumu. Arbitražni sporazum o tem ne govori, torej te možnosti ne. Potem seveda naslednji pomislek je v tem, da se mora Slovenija z uveljavitvijo arbitražnega sporazuma odpovedati oziroma umakniti vse pridržke, ki jih ima v fazi pogajanj Hrvaške v Evropsko unijo. Ja, se to je res pravzaprav predzadnja možnost, ki jo imamo. Mogoče bo profesor Štura več govoril o 33. poglavju pristopnih pogajanj, ki je izrecno namenjeno dobro sosedskim odnosom. Takoj lahko serviram alternativo, če bo arbitražni sporazum in upam, da bo padel v vodo. Ja, za začetek, naj se v luči dobro sosedskih odnosov Hrvatije omahnejo z vseh zasedenih ozemelj in naj prenehajo uverati našo uporabo kopnega in morja. To so dobro sosedski odnosi, ampak mi se z arbitražnim sporazumom temu odpovedujemo. In na koncu, arbitraža lahko, to je tudi dosti krat prezrto, arbitraža lahko v določenih primerih za posebno odločbo, za začasno odredbo, zamrzni obstoječe stanje. Torej, na eni strani stalno govorimo, kako je obstoječe stanje slabo, da je status quo nekaj najbolj slabe, kakor imamo, po drugi strani pa v arbitražnem sporazumu to lahko naredimo, oziroma to arbitraža lahko naredi, zamrzni obstoječe stanje. Fino. Polovica Piranskega zaliva, kot nekateri pravijo, a ne, nobenega dostopa do točke D5 in še bi lahko našteli. Toliko na kratko. Alternativ je seveda veliko, poleg 33. poglavja oziroma predpristopnih pogajanj, ki je Slovenija lahko bolj pogumno, bolj evropsko veljavila svojo voljo, seveda ni nobenega problema, da se vrnemo nazaj za pogajalsko mizo. Zdaj, ali vzamemo za izhodišče minimuma Drnovšek Račan ali kaj drugega, to je stvar seveda politike in stroke, ampak tudi sam predsednik države je rekel, mogoče se mu je zareklo, ampak je povedal, da ni nobenega strahu, če bo arbitražni sporazum zavrnen. Mi smo evropska enakopravna članica. Ja, kaj se je pa zgodilo leto 2001, ko je Hrvaška čez noč odpovedala sporazum Drnovšek-Račan? Nič. Mednarodna skupnost niti migneni z mezincem. Ja, kaj se je pa zgodilo, ko so različne države pravzaprav uničile dobesedno ali evropsko ustavo ali pa poskušali to storiti z Lizbonsko pogodbo? Francija, Nizozemska in še bi lahko naštevali. Kaj se je pa zgodilo, ko se je pokazalo, da je Grčija tako rekoč pred bankrotom zaradi lastne malomarnosti in da mora Evropska unija prispevati milijarde, da jo bomo rešili? Popolnoma nič.